Dejan Grabič, druga prijateljska tekma v Umagu, skupno četrta. Prvič proti prvoligašu v tem pripravljalnem obdobju. Ocena mora biti najverjetneje zelo visoka, 2-2 proti Celju. Ja, zadovoljen sem predvsem sebino, normalno tudi z rezultatom. Ne, čeprav smo vodili 2-1, smo na koncu dobili ta gol, ok, 2-2. Ni idealno, ampak moramo biti realni, da je to, da ima ekipa Celja ogromno kvalitete in da smo mi tudi na tej tekmi pokazali velik sebine, ki je takšna, oziroma ki je v stilu našega modela igre. In moramo biti zadovoljni, pohvaliti naše fante, bolj temeljite analize bojo pa sledile, no, za znotraj slačilnice. Videno na vzvon, sploh prvi polčas se je zdel zelo, zelo enakovreden s Celjem, s prvoligašem, da se fanti nikako niso ustrašili nasprotnika. Psihološki nastavek je bil odličen. Res je, da je Celje vstopilo s kombinirano postavo, v prvi polčas so v drugem dodajali te, ki so drugače v prvi enajsterici. Res je, nastavek je bil odličen, zdaj pa zaradi te kompaktnosti in agresivnosti smo lahko zelo dobro parirali, na trenutke tudi prevzemali pobudo, bili nevarnejši, bili bolj konkretni proti golu, jim ne pustili igrati, bili visoko na njihovi polovici. To so pa vse naše, to so elementi naše identitete, našega modela igre in smo zelo veseli, da nam uspeva. Po drugi strani pa tudi vse več igralcev je v povprečju na nekaterih tekmah v dobri luči se kaže in kaže napredek v stvarih, ki jih delamo na treningih, predvsem v fazi napada, da smo bolj temu posvečali v zadnjem času.